Au! VIP Randy in Sandy. Dobar dan, dobri ljudje, jaz sem Sandy, vi pa spremljate VIP Randy in Sandy, rubriko, v kateri nekoga izmed naših poslušalcev spoznamo znano slovensko osebnostjo. In danes bomo nekoga spoznali, ki se seveda na tale Randy prijavil, s pevko, odlično imitatorko in tudi ambasadorko koroškega narečja. Z nami je Eva Boto. Čau! Ne znam, ne? Čau! Kako si? Evo, kar sedi, izvoli. Nismo mi, kako si? Ma kako si, Seos? Kak si? Kaj sem? Seos, kak si? Seos, odlično, kako si ti? Jaz sem v redu, majko, več, ja, v redu. Dobar je. Nekaj ni v redu, onda se takole. Ne, ni v redu. Ej, povej mi, po kolikem času spet na Goriškem? Je nazadnje sem bila prvastle. To je bilo sam da ne zebe, sam da ne zebe si. Lani poleti, po moje, res, ja. Poletje, tako. Zakaj sem omenil imitacije, si tudi zmagovalka zadnje? A je bila zadnja? Ja, kaj ni bila? Ne, ni bila zadnja, vidiš, ne veš. A je bila predzadnja sezona? Predzadnja sezona. Predzadnje sezone. Mislim, mogoče še bo kakšna. Mogoče še bo, predzadnja sezona zaenkrat. Ja. Znan obraz ima svoj glas. Koga vse si imitirala takrat? Joj, koga nisem. Ja, no, vse to tu je res. A veš, da v bistvu 12 oddaj je bilo, tako da je bilo 12 imitacij, ampak mi smo še preden, da je sploh se oddaja začela, da so oni sploh izbrali tak kot za kandidata, si mogel kar nekaj imitacij v bistvu narediti. In to ste garali, kaj? Jaz sem jih čez 80, mislim, da naredila pa poslala, da so oni sploh ugotovili, da sem jaz primerna. Za oddajo, ali ne? In 3 mesece garanja. Ja, bom imel v bistvu več, pol leta vseh nekih priprav in se pravim, že to, je že to štejem kot delo, ne, ker smo mogli že pred oddajo vse to in pošiljati. Evo, in v tem času sigurno nismo bila na noben randi, povej mi, kdaj si bila nazadnje na randiju. Ja, mislim, se, a z mojim fandom to šteje, pol, če greš na randi. Ja, seveda, ne vem. Ja, ne vem, se tudi že dolg nazaj. Tudi že dolg nazaj. Torej smo izvedeli, Eva ni več samska. Ja, mogoče pa sem. Spet. Ne veš. Aha, kje si preživela Valentinovo? Doma na kauču sama? V bistvu na 3 Valentinovih koncertih. Aha, okej. Okay. Tako da na odru, tam, kjer se počutim najbolj domače. Ampak danes sva na randiju takole pred kamerami, wow. Verjetno še nisi torej, bila, ne? V bistvu sem... Ma ne, ma kdaj sem danes sem nazadnje na randiju. Danes si z mano na randiju, ampak ne, ne bomo. Bova sama. Ne bova sama. Namreč vsak teden našim poslušalcem povemo, kdo se nam pridruži in oni se pol prijavljajo okay. In je prišlo ogromno prijav. Ampak izbrali ziter? Smo poslušalko, pazi, ja to je treba reči, to se vedno reče. Povabili smo poslušalko, ki te spremlja že od začetka, obožuje tvoje komade in menda si ful faca. Evo, to pa je Kristina iz Branika! Hvala Bogu, Kristina, da si prša, zato ker njim sama res ne bi bila. Hvala lepa. Evo, živjo, Kristina, izvoli. Hvala. Sem vesela, da se prijavila. Ja, ne povem, sama biti z njim. Ja, grozno. Kristina. Ne povem, da je imela Kristina kar neko smolo, no, da bi se rada udeležila tvojega koncerta, ampak lik si zbolela takrat. Ja, v bistvu imela sem karte kupljene, ko si bila v kanalu. Aj, o, čakaj, to je bilo lani, poleti. To je bilo poleti enkrat, ja. In sem 2 dni pred koncertom zbolela, tako da nisem bila še nikoli na tvojem koncertu. No, in zato smo rekli, moramo danes te spoznati osebno, mogoče sledi koncert samo zate tudi v nadaljevanju, tako. Ja. Nisem prebrala. Ma čakaj, ko nisi mohla jet, ma so ti pol vrnili šolde, ali... Ne, okay, ma ka se lahko zmenimo, da govorimo slovensko vrsti. Aha, nja, sej, da ne boš razumela, zato je prav, da ne razumeš. Poslala sem mamo in tato. A, okej, okay, dobro, sem mislila, da ti je vzela, pa je to to. Ej, kako je sreča tevo takole uživo? Ma, v redu, odlično. A, res? Ja. Si mislila, da je vseeno malo nižja, ne? Ne, ne, sem vedela, da je visoka. Tako da, visok, danes prosim, vsaj 5 nima, ne? Se ni tuk nižja od mene. Sem, da ni 50, v petah, 50. Dragi moji. Eva Boto ni v petah, pa više od mene. Mam platforma je teh, ne kažte jih. Ja, no, tako. Pride na Primorsko v snežkah. Poslušajte. Ja, in to še v bundi, šal. In bund, vse. In rukavicah, ne, rukavic nijem, rukavic pa nikoli ne nosim, tudi ko je minus zun. No. In pač pridem sem in ugotovim, da pač
Res ne bi rabila. Ona je mislila, da gre Radgonske Gorice. Ne. To veš, ne? Ej, a kaj ti je recimo pri Evi najbolj všeč? Poleg temu, da je ful zabavna, ful faca, kot si rekla. Ja, ful smešna, pa vse so mi pesmi njene. Kaj je ne, ja, pesmi, ja. Pesmi, ja. No, evo, takole, mogoče že v nadaljevanju in mogoče boš Evo še bolje spoznala v eni igri. Šli se bomo eno igro, katero določiš ti. Tri ovojnice so, tri različne igre. Ti pa zdaj določiš, kaj se bomo šli. Vse tri so pa take, da lahko bolje spoznaš Evo. Ponavadi zmeri izberejo v sredini. Vedno v sredini. Samo dva nista v sredinu. Desno. Tako, evo. Prvič. Jaz ti zaupam. Takole, pa dejmo videti, kaj se gremo. Resnica ali laž. Bom, bom, bom. Evo. Igra pa zgleda tako, ne vem, poznate to igro? Ne, nikoli slišala. Nikoli slišala, super, odlično, sem vesel. Jaz bom povedal nekaj trditev o Evi. Okay. Ti, Eva, boš pa zagovarjala, kot da so vse resnica. Tudi, če je laž, resnica. Moraš igrati, kot da je resnica, ti boš pa povedala, če je povedala se po resnici. Ali... Se... Ja, nekaj je resničnih, nekaj pa tudi... Menda ne bomo videli. Se pravi, mogoče tudi, če so resnične, ona zagovarja, kot da je resnica. Tako. Torej, jaz vse v bistvu konteriju. Vse je res. Razumeš? Takole. Se mogoče tudi jaz skinem. Takole. Pa dejmo se zaštarta tole. Evo, Eva, ti si že kot mala deklica zmagala na prvem festivalu, ki si se ga udeležila. Odvijal pa se je v Avstriji. Katero si takrat pela? Tekmovanje se je imenovalo Super Kris. Super Kris? Ja. Oh, pela sem pa Olej. Olej. Aha, ne Olej, po špansko. Olej. Olej. Olej, znana pesem to. Ne. Ne, to je v bistvu napisal jo en slovenski glasbenik, v bistvu zase. Ampak se je potem jaz bi mogla na tistem tekmovanju pet eno drugo pesem. In si pol? In je potem po vsej sili pač hotel ta glasbenik to zamenjati in je potem on tisto mojo pel in jaz tisto njegovo. Okay. Ampak jaz mislim, da je to mogoče hotel za nalaž narediti ali pa nekaj, ampak jaz sem na koncu vsem zmagala. Si zmagala, tako. Drugače bi bila mogoče celo druga, ne? Bi tako mogla je, dati za kavo, ne? No, ja. Zdaj pa, kako so te napovedali Avstrijci? Koliko si bila takrat stala? Damen und Herren, Eva Buto. Buto, ok, je Eva Buto. Ne vem, zato ker takrat sem bila stara 10 let. Tako, torej 5 let nazaj. Povej mi zdaj, povej mi, kako piham na dušo. Ti zdaj mi poveja, to je resnica ali laž. Pol enih podrobnosti je povedala zdaj, ne, ampak jaz mislim, da je laž. Laž? Ja. Dobar igram. A v bistvu je resnica. To je resnica, to je bila resnica. Bravo, evo, bravo Leja. Mislim, Leja, Eva, o Leji si pela, sem rekel Leja. Ampak šle pa res komad. O Leja, o Leja. No. Ko zagledal sem te, zaljubila se moje, moje je srce. No super, evo. Skor, tak sem pela. No tako. Sam nisem hodila za petke, pa bi bila zihar, da je bi bila druga, ja. Resnica. Ej, ti si zagovornica zdrave prehrane. Rada imaš vso hrano, sovražeš pa ribe, sploh pa suši. Kaj ti je ogabno, da ješ, ne vem, surovo ribo ali kaj je ono, ko te odbije? Pač suši, ne moreš sušija jesti. To je res, se strinjam. Suši. Si že jela suši? Ja. Je dober tep. Jedla sem samo tistega kuhanha, ker je več vrst. Ne? A, to je res. Ja, sroha ne maram. Srov suši, najslabša hrana ever. No, tako. Se strinjam, meni je tudi grozen. Kaj praviš, mara ne, suši ali ne? Zdaj pa vem, da laže. Zakaj? Ker sem jo prej slišala. Kaj sem ti rekel? Predodajo ona, zakaj ne sem prišla, prej bi šla na suši. No, tako. Tukaj dobiš pol točke. Ona pa nič. Zakaj? Zato, ker je izdala. Tako. No, zdaj veš, zakaj nisi smela omenjati suši, ja. Kar mi uči. Hvala gledalcem, prosim, res to bojmo, jaz pridem sam. Jaz ono, imate moči, no. Matej, no. Bomo pač, gremo na oglase. Se zdaj so oglasi ti kar. Ja sem poslušala vse zadej. Čekaj,
nimam jaz tale robče. Ma kje imam kakšen fč, dajte en fč nič. Eva, ja, moramo povedati, zakaj se gre za suši. No, a ja, si, a nisi povedal? Še povedala? A ja, nisi še, no ala, dejmo, dej Eva povej, zakaj gre pri sušiju. Ne, v redu je, dejmo naprej. Ne, zdaj bomo mi povedali kapr. V redu je, no. Dobro, skratka, ona obožuje suši in preden je prišla... Jaz sem najraje na svetu suši, moj bog. Tako, in preden smo mi začeli snemati to oddajo, je ona povedala, za, kaj je nekaj pa, zaprto. Pa če res sem je dan slušto suši in sem reka, gle, super, po snemanju jaz bom šla na suši, sama sebe peljem, ne, valjda je zaprto. Je zaprto? In vladem to govorim že po celem radiju, in... noben ga ne briga v bistvu. Gospodična, ki ne, je zdaj ugibala, je bila zaprta in je slišala to. Kakorkoli, gremo naprej. Eva, ti si nas na Evroviziji zastopala v Azerbajdžanu, Bakuju. Že to je tako ilaško, da znaš zgovoriti. In menda je bila organizacija Evrovizije takrat katastrofalna. Če bi zbirala, ne bi šla še enkrat tja, si enkrat rekla. Zakaj? Ja, katastrofalna. Ja, organizacija je bila res slaba. No, puščili so nas v bistvu iz... ene sobe v drugo sobo, iz tonske na tonsko, da v bistvu nikoli nismo sploh vedeli, kaj delamo, kje delamo, kako delamo. V glavnem, v bistvu so nas metali iz enega prostora v drugega, no. In nam to ful ni bilo v redu, tudi zelo so zamujali, zelo so bili netočni, pač niso se držali urnikov. V glavnem se je kar malo pomešalo, no, ful je bilo enega čakanja in vsega, kar... Tudi samo mesto, ba je, so ful zakrili revščino pa bogatstvo vam kazali. Ja, katastrofa, ne. Tudi to ne bi bilo. In takrat si nastopala kao pol noči ali obenih zjutraj, ne, ker je taka razlika v času, ne? To je bilo v bistvu res, ja. Obenih zjutraj je pela. Ob 12. Ja, ob 12. se je v bistvu pol noči se začelo, ker je to bilo po našem času Slovenija ob 9. Tako. Mislim, ne bi šla več tja. No, ful sta dobra. Ne bi šla več tja, ne? Ne bi šla več tja, ne. Malo dvomim. Po moje ne. Po ne, moje bi še šla, no. No, ali pa je... Malo, ne, čaki, je, ja. Če bi zdaj ponovno še enkrat sodelovala, ali je vprašanje, če bi če takrat... Če to vse res. Če je vse to res, da je bila organizacija katastrofalna. A ja, to. To po moje drži. Ne, v bistvu to sem ni bila, v bistvu, jaz sem bila kar fascinirana. Neki je res, neki pa ni res, tako bom rekla. Kaj je res in kaj ni? Organizacija v bistvu je bila zelo, ko sem rekla, te prostore, menjala prostorov, v bistvu so bili zelo organizirani. Tudi ko predna smo prišli tja, poskrbljeno je bilo za varnost, si mogo čez tiste varnostne sisteme, tako ko si na letalo, pač moraš iti skozi tisti ringen, ne? Ringen, ja. Potem delali smo tonske v različnih prostorih, zato ker je vsak bil zadolžen za pač za določen ton, skratka zelo organizirano, zelo popedenano. Tako da preden, da si šel na oder, si dal dve ali tri tonske vaje še izven odra čez in tudi v glavnem vse je bilo zelo popedenano. Mislim, da so imeli takrat nemška ekipa imela to čez. Je pa resnica to, da smo začeli ob polnoči, ker je bil tak časovni razmik. To je resnica. A bi šla še enkrat zdele? Ne, mogoče pa kdaj. Teda fulenih resnici laži. Kaj ćemo ideti? Ma, dve točke. Tri točke ide. Tri točke, bravo, tri točke. Evo, in marsikdo ne ve, da si prepevala na pogrebu kraljice Elizabete II. V Londonu, takrat si sodelovala v akapela zboru, ki ga sestavlja mednarodna ekipa. Kako je prišlo do tega sodelovanja? To mi je zelo fascinantno in ne vem, zakaj nisi dala to, kaj na večji zvon. V bistvu tudi od mene zanima, ne? Kako je prišlo do tega. Povezali smo se v bistvu z njihovo ambasado gor in so me takrat povabili, stara, koliko sem bila stara takrat? Mislim, da 17, 2013, nekaj tega mislim, da. Lani je umrla, ja. A ja, Ja, samo lani je umrla. Ma kaj, ja, ma zdaj, kaj si? Ma ti si sama prišla z avtom pri 17. Ma se te bojo zaprli. A viš, kaj ne znam lega. Je laša ni resnica. Mislim, ni sem da na rojstnem dnevu. Ne, na pogrebu, na pogrebu. Ja, umrla ja. Pa lani. Umrla pa lani, ja, tako. To pa vemo. Mogoče na Koroškem že malo prej. Ja, sem razmišljala, je umrla 2013. Pa če se
za crkat. Dobro, ej, Kristina, ti si cela enciklopedija, v nulo poznaš Evo Boto. No. In glede na to, da nisi še uspela iti na noben njen koncert, imaš zdaj to čas, da boš deležna privatke, ne, kako se reče, zasebnemu koncertu. Ja, špilala bo samo tebi. Kaj bomo slišali, Eva? Ja, a lahko ta novo. Ne vem, a si že slišala novo pesem? Ja, ker, ampak ne znam, ja, okay, besedila. Ja, se zadrla, okej. Okay. Ja, jo lahko malo, ne? Ja, lahko tudi malo več. Ja, če bom znala zdaj to, jaz sem ful pod stresom. Ne boli, ostala sem sama, ujeta med nama, brez skrbi. Tablje se vame, naj najo prevzame, zaupaj mi. Vse leta bližine, preden izgine vse. Samo ti in jaz veva, kje so prehodi do večnosti, en brez drugega. Na pol poti in greva tja, ki ne govori, kot strele skozi ogen in led, kot prsti skozi moje lase v srce, in ko dalje ne gre, veš, da te ljubim. Greva tja, ki ne govori, čez tisoč mil in tisoč stopi, roke, ki gasijo nemir, ki urej, ko dalje ne gre, veš, da te ljubim. Bravo! Fantastična Eva Boto. Sam za več komadov pa vsem boš prišla na kak koncert. Ja, da slučajno mi ne dobimo kak ga računa. Ne? Takole, hvala, da si se udeležila tega srečanja, no, Kristina? Hvala za povabilo. Tako, a zdaj pa te prepuščam, da še malo poklepetate, se izmenjate telefonske številke. In mi smo združili še nekoga izmed vas znano slovensko osebnostjo. Kdo bo z nami prihodnji teden? To bo treba spremljati na družabnih omrežjih in tudi na frekvencah Radia Robin. Vi, Prandi in Sandi, z vami že prihodnji teden. Čau, adio. Vi, Prandi in Sandi.